grem na oder. Marko ne ve, da pridem, presenečen je to za njega in mislim, da bo v redu. Krasna vremenska marinada nas čaka. Zdaj gremo v studio. Če pa ta glavni studio, kako se počutiš? Ja, presenečen sem resno. Dihaš, dihaš, ne? Ma treba, diham pa. Da. E, dobro je, dobro je. Naša floor manager, Neža. Naša Neža, Rožica, evo. Ti, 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 ti. O, ja. Mikrofone rabimo, ja. Ne, ti ne bo nič naroden. Tole je lej. Tole je steč. Postopka. Tole je to, ne? Kamera, tamle dvojka. Ne? Bomo dali kar tebe bolj sem. Rogi, ti imaš svojo. Ja. Tako, in gledaš in pa boben se povrti, a ne? Boben se povrti, to je pa kar, tako kažeš, no, pokaž celjsko regijo. Celjsko regijo. Ja, evo, pa Ljubljana. Ljubljana. Evo, to. Kaj, sam mička sem tukaj. En John Bowen dobila, da što za umogar, veš. Tek ste malo za njih dva pripravljen, tako da bosta vedla. Veš, kaj, ko si pred, ne, ko si pred to tablo, ne, zmeri imaš nekaj manevr parih korakov, ne, ti greš, ne, naprimer, če malo pozdravljeni, čakate na pomladi, jaz tudi. Ja, kar daj, le, jaz se ti bom, ne, ampak glede na to, da mi je zima, bolj pri srcu, lahko kar malo pokažeš, bolj pri srcu, sem pa zdaj naš po mikrofonu vsekal, ne, med takšen razvoj vremena, ki ga imamo, ne moti. Ne glede na to, da je mesec. Ni pomlad. Ja. Gremo. Ok, gremo. Marko, smo pa 4, 3, 2... Pozdravljeni, čakate na pomlad. Jaz tudi, ampak glede na to, da mi je zima bolj pri srcu, me takšen razvoj vremena, ki ga imamo, ne moti, ne glede na to, da je že mesec dni pomlad. Je pa na območju Ljubljane, v zadnjih tednih zaznati tako imenovano nabrito oziroma muhasto dogajanje na zabavnem nebu. Nekateri temu pravijo vid vreme. Vzrok za pomankanje jasnine naj bi bil nos enega izmed voditeljev, ne glede na to, da drugi nastežaj sonči svoje zobe. Žal pa je to premalo in takšno vreme nas čaka v prihodnjih dneh. Kot vidimo, bo zelo mokro, za kar naj bi bila kriva fronta smeha in posledično solze radostnice, ki se bodo stekale po vsej Sloveniji. Lep in nasmejan večer še naprej. Odlično je bilo!